Brigadir Bačo, skupina za izvedu je 20. pripravljena za izvedu nalog. Ročan Mojega Lund, vodija skupine. Pozivam vas da popravite fotografiranje tako, kot želite. Na mesto, moram. Po parih minutah se bo validacijska ekipa umaknila in boste imeli prost dostop do vozila, da boste lahko upravili vsa snemanja, kot vas pač zanima. Mirno! Na D! No! Na D! Vodim korak. Kolikor je dovolj sliko daleč, vas vabim, da si ogledate vozilo od blizu. Upam, da bomo... Super bi rekel minister za obrambo, sem strokovno nepodkovani, pa verjetno ne boš, da ne meni pomaga razumeti te zadeve, da ne bi vse se narobe sporočali. Današnja predstavitev, gospod Branko, je bila namenjena prikazu taktično-tehničnih in detaljev vozila, ampak samo vozilo, da bi... Major Galun, ste vozili vi to? Sem. Ste sprobali? Kak te je? Super. Super? Koliko hitro pa lahko to peljete? Ne več toliko, ne do na uro. Pa ste peljali toliko? Toliko pa ne.